Sposobnost, da se prepoznamo kot grešniki, nas odpre za čudenje pri srečanju z Jezusom. Tako se glasi poudarek iz današnje homilije papeža Frančiška med jutranjo sveto mašo v kapeli doma svete Marte. Evangelski odlomek nam danes prikazuje čudežni ribolov, ko Peter vrže mreže na Jezusovo besedo, če tudi vso noč ni ujel ničesar. Izhajajoč iz tega prizora je papež Frančišek spregovoril o veri in srečanju z Gospodom. Spomnil je, da je Jezus večino svojega časa preživel z ljudmi na ulicah, medtem ko se je ob večerih umaknil na samo, da bi molil. Čez dan je torej srečeval ljudi, iskal jih je. Papež je nadaljeval, da imamo mi svoje strani dva načina, kako srečati Gospoda. Čudenje in prepoznati se kot grešniki. Prvi je način, ki so ga imeli Peter, apostoli in ljudstvo. Zanje evangelij namreč uporabi isto besedo. Pravi, da so osupnili. Nad ulovom rib, ki so jih zajeli, je osupnil on in vsi, ki so bili z njim. Ljudstvo je poslušalo Jezusa in se čudilo. Videli so, da govori z oblastjo, kot dotlej ni govoril še noben človek. Neka druga skupina, ki je srečala Jezusa, pa ni pustila, da bi čudenje vstopilo v njihovo srce. Pismouki so Jezusa poslušali, vendar so delali svoje računice. Menili so, da je razumen, da govori resnične stvari, a da to ni primerno zanje. Tako so preračunavali in se oddaljili. Tudi demoni so priznavali in potrjevali, da je Jezus Božji sin, a kakor pismouki in nepošteni farizeji niso imeli sposobnosti čudenja. Bili so zaprti v svojo samozadostnost in ošabnost. Peter je, nasprotno, prepoznal Jezusa kot Mesija, hkrati pa priznal tudi, da je grešnik. Demoni so torej povedali resnico o njem, niso pa povedali ničesar o sebi.